Lani v tem času so v zdravstvenem domu dobili novo urgenco v kletnih prostorih, zato so pridobili prostor v nadstropju, kjer so ordinacije. In smo preuredili prostor za psihologa, za skupnostno psihiatrično obravnavo. Dve referenčni medicinski sestri imata svoji prostori. Ultrazvočno soba za preglede ultrazvoka smo preuredili in pa tudi logopedinja je dobila svoj kotiček. Urejanje ambulant je stalo 50 tisoč evrov. Referenčna ambulanta, kjer bo novi EKG, je namenjena preventivnim pregledom, saj Posavci izstopajo po boleznih srca in ožilja. Preventivna akcija Za boljši jutri v največji slovenski zavarovalnici teče četrto leto. A mi se gremo to skozi celo leto, ker tudi mi izhajamo oziroma se preko družbene odgovornosti trudimo, da vračamo v okolje, iz katerega izhajamo, podpiramo projekte, ki so dolgoročne narave in pa koristijo lokalne skupnosti. Vsem občanom bo zelo koristil tudi v novem letu vzpostavljen status urgentnega centra v Sevnici. Čakamo vzpostavitev dispečerske službe in takoj na to naj bi Sevnica dobila pilotsko okolje za satelitski urgentni center. Obljubili so, da bomo lahko v letu 2018 ločili družinsko medicino od nujne medicinske pomoči. Zdravstveni dom Sevnica je bil pred 22 leti prvi v Sloveniji, ki je svoje zidove namenil galerijski dejavnosti. Fotosekcija Društvo Trg zdaj razstavlja 40 del. Med njenimi najbolj dejavnimi člani je predsednik Ljubo Motore, ki že 50 leti ustvarja fotografski arhiv pomembnih dogodkov in krajinskih sprememb v občini. Odločil se je, da vse svoje premoženje, ki je v negativih, pravi še iz analognih časov, podarim sevniški knjižnici, vključno s svojimi fotoaparati. Proslavo ob novih pridobitvah v zdravstvenem domu so s svojim prepevanjem okrasile Vilinke.